zadnji vsi dobri prijatelji. Veseli družbi bomo dolgo noč prepevali. Vse tja od Pohorja do našega morja, saj smo povsod doma, kjer je Slovenija. Še bomo vandrali, še bo veselo, gremo na pot, daleč od tud, lepo je povsod. Še bomo vandrali, še bo veselo, vendar drži, to vemo vsi, bil bo doma, dorga. Vzdušje je fenomenalno, publika je navdušena, zaposleni nastopajoči prav tako. Ravno kar sem dobila odzive čisto iz prve roke. Porsche Maribor ima pa to ful dobro, mi je rekla publika. Tako da res iskrene čestitke za odlično izvedbo in seveda za nepozaben dogodek. Moram povedati, da z največjim veseljem organiziramo prireditev za naše stranke Oktoberfest v tem primeru. Tokrat ponosen, ker se je zbralo skoraj 3000 ljudi, ko vidimo, da smo res zadovoljni, zabava je na vrhuncu. To mi da zmeraj novo energijo, da z ekipo z veseljem začnemo pripravljati nove projekte, pa tudi že nove Oktoberfest, če je treba.